Iz ženitvene agencije so mi rekli, da moram povedati par besed o sebi, ampak jaz sem eko in kaj drugega ne morem povedati, kot to, da bom povedal eno eko pesmico. Zunaj sneži, svizec na sankah se reži. Trgovin od blagajničarka račun dobim in brez vrečke tam stojim. Ti plastične vrečke ne prodam, se na okolje nekaj dam. Joj, joj, svizač plastične vrečke na tesno, kremplje skup tišči in že sapo lovi. Odstranili bomo vse plastične vrečke mi. Zunaj sneži, svizec na sankah se reži. In 24. marca me na čiščenju dobiš.